Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošli v novem podkastu Večer uživa, kjer gostimo zanimive sogovornike z področja osebne rasti in zdravja. Za vse, ki nas spremljate prvič in bi si radi naše podkaste ogledali, ste vabljeni na našo spletno stran www.vecer.com. Poševnica uživa, tam najdete tudi vse o naših podkastih in o dogodkih Večer uživa. Veseli nas, da lahko danes v naši družbi pozdravimo strokovnjaka, ki bo svoje dragocene izkušnje o vzgoji otrok delil z nami tudi na večeru v živo 27. maja. Dobrodošli, gospod Kristović, lep pozdrav. Lep pozdrav tudi vam. Kot sem rekla, vi predavate oziroma svoje izkušnje in znanje o vzgoji otrok delite tako z učitelji, starši in z ostalimi strokovnimi delavci, ki delajo z otroki. In nas v bistvu učite, kako otroka skozi vzgojo pripeljati oziroma razviti v odraslega, odgovornega, kritičnega, zdravega odraslega. In pravite, da ta pot nikakor ne pelje skozi risanke. Je tako? Ja, praktično ne skušam jaz učiti drugih, ampak v življenju sem delal z nekaj tisočimi otroci in izkušnje, ki jih delim, bolj iz tega vidika poskušam prenašati na druge, ker mislim, da so otroci mladostniki oziroma življenje v največji meri tisti, ki nas v največji meri nauči in mislim, da moramo izkušnjam življenju, torej praksi, konkretnosti prisluhniti in da vidimo, kaj kaže, kakšni rezultati so. Vzgoja gotovo ne pelje preko in skozi risanke, za vzgojo je potrebna živa navzočnost, starši, odnos, življenje. Risanke pa pravzaprav so kontrapol tisti pravi vzgoji, pa gre za nek odmik iz odnosa, iz življenja, iz izkušnje in zasloni, o tem bova verjetno še kaj kasneje rekla, so prišli tja zato, ker tam nečesa ni, kar bi moralo biti in to je ravno živ človek, odnos, brezpogojna, čustvena navzočnost, ne samo fizična in potem ti zasloni zapolnjujejo to praznino. Kaj pa recimo, nekateri strokovnjaki zagovarjajo način, da v bistvu koliko časa preživiš pred zaslonom, to pa kompenziraš s časom, ki ga preživiš oziroma v naravi, oziroma v prosti igri zunaj. To se da pokompenzirati? Ja, temu jaz se rečem lažna alternativa. Strokovnjaki zagovarjajo marsikaj, raziskave potrjujejo marsikaj. Lažna alternativa zato, ker bi lahko tudi rekli, da v enem podjetju bomo naredili raziskavo, ki dokazuje, da kajenje cigaret koristi inštituciji in človeku in potem se ta raziskava naredi samo čez določen presek, nek reducionističen pristop, gledamo samo en vidik, ker ti ljudje, ki kadijo, gredo dol, se družijo, se pogovarjajo, so sproščeni, je to neki distres in tako naprej, ampak vemo, da kajenje absolutno škodi zdravje, tako je tudi pri risankah zaslonih. Jaz vedno gledam tako, kaj je za otroka boljše oziroma kaj je najboljše. Zato bi jaz dejal, ne da je 3 ure pred televizijo, potem pa strokovnjaki nekateri rečejo in potem naj še bo 3 ure zunaj, ker vemo, da je to lažno, ker to se v glavnem nikoli ne zgodi. Zakaj ne bi bil raje že 6 ur zunaj, če tako rečemo? Ne? Zakaj se ne bi več čas igral zunaj? Ampak pri risankah je tako, mi smo včasih tudi gledali tako, risanke, ampak, ampak to je bila pred spanjem risanka včasih 2, redko, zelo redko pa 3, ampak to so bile 2-3 minutne risanke. Potem so prišli 3 zajčke, ki se jih še spomnimo, cik-cak, so si umili zobe in smo išli spat. Seveda to ni imelo nobenih kvarnih učinkov na možgane, na razvoj, na duševno zdravje, na anksioznost, depresijo v mladostniških letih, samo poškodovanje zasvojenosti, nekemične in tako naprej, ampak je to pač bila ena malenkost. Mi smo takrat večino časa zunaj se igrali, tudi stepli, skratka normalno otroštvo. Problem pa je to, da danes otroci ure in ure preživijo pred zasloni pametnih telefonov, pred tablicami, PlayStationi, računalniki in tako naprej. Sej, če pogledate današnji otroci, ves čas nekam gledajo, ves čas nekam zrejo. Otrok pride, se usede v avto in ga že od zadaj čaka en zaslon. Gre v restauracijo in mu že oče ali mama data zaslon. Pride na obisk in že dobi zaslon. Torej, povsod so neki zasloni, otroci povsod nekam zrejo. Je rojstni dan in more priti nek klon ali pa grejo v nek McDonald's in jih tam nekdo animira. Skratka, otroci ves čas nekam zrejo. Nimajo pa več kontakta drug z drugim.
Empatije se ti ne moreš naučiti z vlačenjem prsta, ampak v kontaktu z živim človekom, da ga vidiš, kako doživlja. Tudi, ko se recimo dva stepeta ali pa brat, sestra, ko so kakšni ti boji, da se vidi, kje je meja, kdaj škodiš, kdaj je stvar resna, ne. Danes teh občutka za to toleranco več ni. In jaz mislim, da delamo, ne mislim, ampak sem zelo prepričan, delamo eno nepopravljivo škodo našim otrokom, njihovim možganom, duševnosti. Recimo, bral sem eno raziskavo, 2 ure igranje igric na možgane enako vpliva kot ena črtica kokaina. Po 10 letih minimalno uro na dan zaslona so možgani enako kvarjeni kot pri tisti, ki so 5 let na heroino. In mislim, na stotine teh raziskav imate, kako vpliva to na možgane. Ker v tem zgodnem obdobju se možgani razvijajo, vzpostavljajo se sinapse, povezave, torej nek način, kako bo človek deloval, kako bo razumeval, kako bo čustvoval, kako bo doživljal svet, kako bo doživljal ljudi, ljubezen, radost, lepoto in vse to. In če pogledamo, včasih je bilo tako, da smo bili več čas zunaj. To pomeni, smo se tudi stepli, te opekla kopriva, če si bil iz vasi, si padel, kolena si bila zguljena. Skratka, svet smo doživljali preko vseh 5 čutil in tudi možgani so se bolj celostno razvijali na podlagi teh doživetij. Danes v večinski meri je samo 2D, že od rojstva naprej. Da ne omenjamo tega, da še se otrok rodi, ne, pa ga že čakajo kupi igrač. No to, zdaj smo bila pri risankah, ne, polne dražljajo so tudi razne te didaktične igrače, ki jih dobijo otroci. Ne. Ali v tem zgodnjem starostnem obdobju največ je te, ko pritiskaš in piska in ti govori. In to je tudi, ali je to v redu? Ne, to je podobna stvar, ker ti, če tako posplošeno rečemo, ti močni dražljaji uničujejo otrokovo čutnost, doživetje. Zato imate vi danes 10-12 letnike, ki so apatični, melanholični, ki se jih nič ne dotakne. V njih ni več tiste iskrice, tiste želje, hrepenelje, da človek po nečem hrepeni, ampak so na nek način otopeli. Jaz vsako leto organiziram ustvarjalno doživljajske tabore. Kot sem že omenil, v življenju sem delal za skoraj 5000 otroci. Si upam nekaj reči. Ko reče 5-6-letni otrok, prvi dan, meni je dolg čas. Okay. Mi delamo, tam gradimo neke ustvarjalne delavnice in reče, meni je to brez veze. Je to nekaj zelo, zelo zaskrbljujočega. Jaz že vrsto let govorim, da moramo postati danes varuhi otrokovega otroštva. Vedno, ko sem kje v medijih, če se veda, podarim to. Varih otrokovega otroštva, zavarovati moramo njihovo otroštvo, ker imamo postarane odrasle, ker so stari 10-12 let in so že videli in doživeli vse. Nič več ni o čem skrito. In potem je to še starševska naivnost, staršem se sanja nekaj, vse gledajo po noči na mobili. Veste, 2-3-krat klikneš in vidiš vse, kar hočeš. Potem so pa drugi dan neprespani in vse to. Skratka, gre za ene resne posledice, ki povzročajo tudi nekemične zasvojenost. Stroka danes vse v slovenskem prostoru, še tega dovolj dobro ne poznamo, se o tem ne govori in posledično seveda tudi ne okrepa. Posledice so pa vidne že takrat, ko je v glavnem, prepozno. Skratka, za razvoj je potreben živ človek, je potreben odnos, je potrebna izkušnja. Vse te igrače, vse te impulzi, vse te nek naval, nekih dražljajo, pa ubija to notranjo kreativnost in ustvarjalnost. Danes, ko smo na teh dejansko valovih, da so vsi otroci talentirani, danes so vsi geniji, vsi nadarjeni. Če so naše raziskave mojih kolegov res relevantne, je Slovenija prva država na svetu z največ genialnimi in nadarjenimi otroci. To drži, mislim. Ja, jaz imam na leto okrog 600-700 študentov na fakulteti, na dodiplomski, magisterski in doktorski ravni, pa se vsako leto vedno znova sprašujem, kam ti geniji izginejo. Mi govorimo o digitalnih domorocih. Oni so se rodili z napravami, mi smo se morali učiti. Ampak to je ne zmota, to je zabloda. Ne znajo narediti v Wordu kazala preprostega. Jaz sem mentor diplomski in magisterski in ugotovim, da kandidatka kazalo napiše naslov, potem pa pikice pritiska, pa na koncu napiše 73. In potem se za en odstavek spremeni in mora vse na roko spremeniti. Mislim, delati poste na Instagramu, pa komunicirati preko Snapchata, pa Facebooka, pa Messengera in to, in igrati igrice,
menjavati med aplikacijami še ne pomeni, da si digitalno pismen. Ali pa kako animacijo narediti, ali pa PowerPoint, tako da. Jaz mislim, da smo tu zelo, zelo zavedeni. Na svetu ni ene resne neodvisne raziskave. Ne da raziskavo financira kakšna korporacija. Ni ene relevantne neodvisne raziskave, ki bi kazala, da zasloni koristijo možganom, duševnom zdravju, odnosom, kakovosti in smislu življenja. Jaz mislim, da je glavni problem to, da smo mi pozabili na življenje. Kaj je življenje, kaj je kako življenje, kaj je smisel življenja. Mi imamo danes generacije apatičnih, melanholičnih mladostnikov, ki jim do ničesar ni, ki nimajo ene samo iniciativnosti, zagnanosti, ki ne vedo, kaj bodo iz svojega življenja naredili. Ker temeljno vprašanje v življenju je, kakšno vsebino bom jaz dal svojemu življenju. In reče vse brez veze. Jaz mislim, da to je en najbolj težko prebavljivih, krutih stavkov sodobnega časa. Vse je brez veze. Ampak se pravi, starši smo tisti, ki sprejemamo odgovornost, ki sprejemamo vzgojo, ampak še vedno veliko krat se zgodi, no mislim, pogosto pri manjših otrocih smo, se uporabljajo, so to mašila, recimo, ker ne poje kosila, oziroma da bi lažje jedo, se mu zavrti risanka. Potem otrok vsaj nekaj poje, v čakalnicah so tudi ekrani, na nekih dolgih poteh se tudi, da otrok zdrži, ne. Kako pa, torej otroka, kakaj pa še alternativa ga zanimirati? Starši nimajo časa, konstantno govorimo, nimamo časa, kaj predlagate? Ja, jaz mislim, da je zmota ravno v tem, da mislimo, da moramo otroka animirati. Aha. Ja, ravno to je jedro. Drug problem. Mi vedno debato, ne, ali pa neko srčiko sidrišče, debate predstavljamo v neke čudne konce. Ne. Uh-huh. Ne, starš ni animator otroka. Mama ni 24-urni servis. Danes, v zadnjih parih desetletjih, so se mame spremenile, tako kot one naprave, stand-by, kolučka, ves čas otripa. Otrok samo požmikne in mama že skoči. Jaz danes se moramo, 20-30 let nazaj, bi trebalo staršem reči, dajte se kaj ukvarjati z otrokom, dajte se kaj pogovoriti z punco, dajte kaj govoriti o spolnosti, o čustih, o ljubezni in tako naprej, ker starši se včasih tega niso pogovarjali. Danes pa staršem govorim ravno obratno, pa reče mamam, nehajte se ukvarjati z otrokom, dajte mu mir, otrok se mora sam zaigrati. Danes, ko imamo to, kot smo že prej dejala, to težnjo po genialnosti, po talentiranosti, mi je zelo žal, ampak je ravno kontra učinek. Albert Einstein, torej ne kdorkoli, ampak Albert Einstein je dejal, če hočete imeti genialne otroke, kaj je pogoj za genialnost? Domišljija. Pravi domišljija. Domišljija ni kar tako. Domišljija je področje kreativnosti in ustvarjalnosti. In z vsemi napravami, z vsemi animacijami, z vsemi igračami, z vsemi impulzi ubijamo domišljijo. Zato bi trebalo otrokom jih osvoboditi, ne odvzeti, odvzeti kruta beseda, jih osvoboditi igrač. Manj igrač je boljše, manj je več, zato ker, če ti nimaš igrač, včasih, ne vem, smo naredili neko rjuho, napeli nekje prek, smo bili kavbojci, indijanci, mislim, smo sami kreirali igrice. Male punce na vasi, vem, ker sem iz vasi, je bil gumi twist, pa te kuhnice, ne, pa so blato, pa koprive, pa so to mame mogli poskušati, kaj so nas kuhali. Skratka je, domišljija ostane se dela. Danes se vse to duši. Otrok ne more razvijati tega notranjega sveta. Ne samo, da se poneumlja, ampak tudi nastaja njihov enoumje. Vsi razmišljajo enako. Torej, kaj prihaja nekje od tam? Se pravi, vi ste tudi zanimivo ste rekli, ne? Če bi doma za en mesec ugasnili televizijo, bi tudi bi takoj nam bilo jasno, kakaj so relacije med, oziroma odnosi med družinskimi člani. Ne? V smislu, da ta mašila pač od ekranov do teh animacij v bistvu tudi nekako dušijo družinske vezi oziroma te medsebojne odnose. In se pravi, relacija sploh ne pokaže, ker ves čas z nečim jih zapolnimo pri otrocih, ne? Točno tako, ne. Jaz veliko krat imam kakaj seminarje za delovne kolektive ali pa te šole za starše. Govorim prav o teh nekemični zasvojenosti, kako to vpliva na duševno zdravje, na možgane, razvoj možganov, odnosanje, vse to.
In rečem, da je zadeva podobna kot neka kemična odvisnost. Ne? Recimo na terapijo, ko imamo inštitut, pride par in gospa reče, da vidi težavo v tem, da gospod rad da kakšno kapljico preveč na zob. Potem vprašamo gospoda in on reče, da to seveda ni res, da on cele dneve dela, se žrtvuje za družino in zdaj, če on kako pivo spije zvečer, za vikend s prijatelji, zdaj je pijanc. Ne? Rečemo, v redu, ne, zdaj to se ne da ugotoviti, ne, dajmo narediti en test, pa se bo to hitro pokazalo, če ni težav z alkoholom, 3-4 mesece, 0-0, ne, niti požirka, zdaj, če nimaš težav z alkoholom, to ni nobena težava, ne, in se zelo hitro vidi, ne. In potem svetujem, rečem, staršem tudi vi, mi, mnogi izmed nas, ste zasvojeni z televizijami, zaslone, ne, to je težko za poslušati, to prepaviti, ne. To zaboli, ja. Pa si kdo misli, ne, kaj zdaj to neke neumnosti s televizijo za sve, ne, to še nismo slišali. Ne. Rečem, naredite preprost test. Za 4 mesece potegnite kabel ven. In čez par mesecev, ko imamo recimo ta srečanja šole za starše ali pa seminar čez par mesecev, nekaj jih to bo skusi in kaj povedo? Oni povedo, da ni bila težava, da ne bodo gledali nekega filma ali dnevnika, ampak težava je bila, kaj bo vam mi dva zvečer počela, mož in žena. Po eni strani govorimo, ni časa, po drugi strani pa raziskave kažejo, da tudi mladostniki na dan 4-5 ur preživijo pred zaslone. Ljudje gredo zvečer spat in še ko zaspijo, jim utripa nekaj v ozadju. Zato so, po mojem mnenju, zasloni največji kradljivci naših življenj in naših odnosov. Torej, kot vidimo, težava je spet nekje drugje. Torej, ne, kot ste prej vprašali, kako ga animirati, ampak danes se treba otroke preprosto naučiti, da morajo tudi počakati. Danes se otroci ne morejo več umiriti. Morate vedeti, da 20 let nazaj mi nismo poznali diagnoze ADHD, hiperaktivni otrok. Mi nismo poznali astem, alergije ni, na celi šoli ni imel nišče, danes je tega cela vrsta. In glavni temeljni vpliv seveda je tudi prehrana nekaj, ampak jaz vidim v zaslonju. Ker spreminja možgansko strukturo. Mi smo pozabili na življenje, da otrok, ko treba proizvoditi neke delovne navade, neko spoštovanje, da otrok ni v središču, da ni epicenter tega sveta, da mora malo počakati, da se mora kulturno obnašati. Ampak to je zelo preprosto. Spet govorim iz izkušenj. Mi imamo na taboru skupino 40-50 otrok. Ko je obrok, otroci sedijo, ne kričijo, to na začetku postavimo lepo pravila, ampak to ni nobenega, nič, da bi mi kričali pa jim ustrahovali. Ne, čisto normalno, da se postavi tako je pri nas. Povem tudi zakaj, da potem jim mi postrežemo recimo juho, krožniki so gor, jim mi nadevamo juho, ker je zelo pomembno, kdo ti streže hrano. Hrana ni samo kot bencin za avto, da lahko tečeš naprej, ampak je tudi nek obred na nek način, ne ješ z vsakim. Torej, tam se dogaja nekaj v odnosih, je nekaj doživetje. In rečem, glejte, ne morete začeti jesti. Jest pred ne dobite vsi, ker ni kulturno. Ne more se en začeti jesti, drugi pa ga gleda. Ne more fant peljati punce na večerjo, ali pa mož žene, ali pa neko poslovno kosilo, kakorkoli že, in jaz dobim zrezek, vi še ne, in jaz začnem že mazati. Vi me pa z puncami pa gleda, kako se jaz že sem tam enega pol argentinskega zrezka pojedel, ona pa še ni dobila solata. Torej, osnove kulture. In ko mi vsem postrežemo, imajo vsi, rečem, dober tek. In vsi otroci rečejo, dober tek. In lepo umirjeno začnejo jesti. Torej, manjkajo nam osnovne stvari. Mislim, to je zaskrbljujoče, da vi na taboru, na vaš, morate otroke učiti osnovnih, da. Osnovnih, bom rekla, manir, načina delovanja, komunikacije. Zelo zaskrbljujoče, ne? Ja, zelo zaskrbljujoče. Če pogledate, knjigarne so polne knjig o vzgoji. Danes je vsak predava o vzgoji. Se prevede neka knjiga iz Amerike o vzgoji in nekdo to kot sveto pismo, 4 leta misionari po Sloveniji, 5-6 let ugotovimo, ja pa to čist ne drži. Skratka, težava je to, ker gre za ljudi, gre za strokovnjake, ki niso vpeti v prakso. Tako. Tudi to ne pomeni, če imaš ti enega ali dva ali tri svojih otrok, da si strokovnjak iz vzgoje, to mislim, sploh ne gre za to, zato ker jaz vidim tudi pri svetovanju, da pride mama, ima težave za sinom, ampak mama sina doživlja povsem drugače, ker je čustveno opletena. Ali pa tudi v primeru, ko ni mogla zanositi, če si predstavljate, in to traja 2, 3, 4, 5 let in potem se rodi ta sin. Seveda to ne predstavljiv dar in ti vse pomeni, ampak
po drugi strani pa je on tudi nek princ, ki in vse okrog njega. In jaz veliko krat že na te svetovanjih uspemo to, da mama dobi eno distanco, da vidi, da s tem, ko dela vse za njega, veliko tudi na mesto njega, da je to medvedja, levja usluga, da mu v bistvu praktično bolj škodi kot koristi. Ravno zato mislim, ne, da je življenje tisto in mi vedno iščemo, pa starši pridejo pa rečejo, kaj ne naredim. Ne? Mi vedno iščemo te instantna svete. Ne kaj, ne, kaj ne naredim. Vprašanje je, kako naj živim, to je pa malo težje, ker otrok, sin recimo, ne posluša toliko očeta, kaj mu oče govori, ampak ga zanima, kako on živi. Ti to, kar meni govoriš, ti to meni pokaži za življenje. Mene zanima utrip tvoj, ne teorija. In mi imamo skozi tudi v znanosti, tudi v zgodno izobraževalnem procesu, mi imamo vedno neko teorijo ali pa nek psihoterapeut ali nekdo v eni topli sobi pokosilo, natipka je na fajn teorijo, ne? Ki je fajn slišati, da se treba z otrokom pogovarjati, pa ukvarjati, pa biti prijatelj z njim, pa ne vem, kaj vse. Ne? In potem imamo to teorijo in potem skušamo to teorijo usiliti, tihčati v prakso. Pa kar na splošno v vse starševske oblike. Generalizirati za vse. Ne bo šlo. Mi moramo izvirati iz življenja. In to je, jaz zato že vrsto let govorim, da je prava vzgoja, pa me starši vprašal, ne? Ker danes več ne vemo niti, kako dolgo otroka dojiti, kako mislim, osnovne stvari, ko ste rekli prej, osnovne stvari, ja, mi smo čist zmedeni. Toliko knjig, toliko forumov, toliko strokovnjakov, starši reče, mi več ne vemo, kaj je prav. Vi pa zdaj pravite, da moramo ene stvari od otroka zahtevati, da moramo staviti meje, in da moramo reči, seveda jih treba tudi imeti rad, to je osnova za vzgojo, eno, ljubečnost. Ampak po drugi strani pa je tudi tukaj vzgoja. Eno je brezpogojna ljubezen, druga pa je vzgoja, ki je včasih tudi postavljanje nekih pogojev. Če je ljubezen brezpogojna, je vzgoja pogojevanje tudi včasih. Skratka, rečejo, kako naj vemo, kaj je prav, in rečem, gledajte, strokovnjaki marsikaj govorijo ali pa govorimo. Vi ste pa tisti, ki veste, ki najbolj poznate svega otroka, ker vsak ima 2-3 otroke, točno ve, da vse vzgojne metode, ki so držale pri prvem, pri drugem niti približno ne držijo. Pri tretjem, on pa je bilo zgodba zase. Se včasih pohecam, tako da bi vsak bi svojega očeta, pa nima. Pa, ja, rečejo, isto snih, iz iste kadrista so, isto isti prijemi so bili. Vsak je individu. Tako. In rečem staršem, če bi pa vam že dal kakšen nasvet, bi vam pa dal nasvet, držite se zdrave pameti. Pa še dodam kmečke, zato ker zdrava kmečka pamet je pomembna. Ker kmet točno ve, da mora nivo zorat, pognojit, da nivo mora počivati, posejat, obdelovat, pa še kaj gor pogleda, da toča ne bo pridelka stopla. Torej, zdrava kmečka pamet. Jaz mislim, da ne rabimo nikogar, da pride iz Kanade ali ne vem odkot, ampak da treba malo prisluhniti tudi našim babicam, detkom. Ker danes, kaj otroka manjka, ne manjka jim pameti. Manjka jim strajnosti, delovnih navad in discipline. Preproste tri stvari, ki so generalni recept za kakovostno življenje. Ne rabimo hoditi v Indijo, iskati samega sebe, pa saj babi zdaj ga več ni, pa mislim, pogledajte, ljudje so čist zgubljeni. Mladi, vsi se iščejo. Kaj je smisel življenja? To je temeljno vprašanje. Pa ljudje dihajo, pa meditacije, pa joge, pa vse ni to samo po sebi slabo, ampak jaz mislim, da je življenje tisti preizkusni kamen, ki kaže, ali to mene, kar delam, vleče vedno bolj v življenje, v odnose, v konkretnost, ali ravno obratno, nek individualni svet. In permisivna vzgoja vzgaja egoistično. Zato, ker sem jaz... So mali egoisti. Mislim, pravi, ja. Vzgajamo male egoiste. Točno to. Greš po ulici, on se ne umakne. On ima svojo špuro. Mislim še tako, greš pa na par metrov, že greš na stran. Ampak, recimo, dijake, mladi, oni ima svojo špuro. Ampak, oni niso krivi. Mi smo jih tako vzgojili. Ker oni so se rodili in se začelo vse vrteti okrog njih. Mi namesto, da bi njih, jaz pravim, vzgoje za življenje je po mojem najkrajša definicija vzgoje. Vzgoje je vzgoje za življenje. Mi namesto, da bi otroke vzgojili in pripravili, opremili za življenje, na neke zakonitosti življenja, ne? Ker če vzamemo pisalo, pa spustimo to, vemo vsi, da bo padlo dol. Ne? Lahko se ne vem še kako pogovarjamo, ampak gor ne bo padlo. Mi jih pa učimo ravno obratno. Mi pa hočemo naravne zakonitosti in življenja celo prilagoditi njim. Ne, da bi njih opremili. Za življenje. Je otroka treba vreč, da spava. Mame pol tu ponavadi cmiknemo. Joj, pa bi mu radi vse umilili. A smo mame, smo problematične.
Ne, se ste rekli, te distance ne znamo zdravo vzpostaviti, ne, ko, v odnosu do otroka, ne vidimo prave slike. Kaj pa očetje? Včasih se mi zdi malo, da tudi očetje zmanjkajo. Kako vlogo vi vidite očetovsko pri vzgoju otroka? Ja, jaz poskušam pri svojem razmišljanju ne iskati krivca. Ampak jaz vidim, da sta obe vlogi nekje se zgubili. Manjkajo, mogoče slišati klišejo, kaj je oče? Oče je, recimo za sina, prototip življenja, forma življenja. Zato je neko najgloblje hrepenenje v otroko, v sinu, to, da je lahko na očeta ponosno, kot na človeka. Sej, mi se učimo že od malega, da treba spoštovati očeta in mamo, kar je absolutno prav, ne glede na to, kakšna sta. Ampak drugo spoštovanje pa je, ki ga dobi oče s svojim življenjem. Torej, oče je tisti, ki sino pokaže, kje je sever, kje je jug, kje je vzhod, kje je zahod. Ki mu pokaže, zakaj v življenju gre. Obenem mu daje brezpogojno podporo, razumevanje, ljubezen, po drugi strani pa mu tudi kaže kurs. Je nek kompas smisla, je steber družine. To pomeni, da v prvi vrsti oče predstavlja fundamentalno varnost. To pomeni, je rama, na katero se lahko žena nasloni, rama, na kateri se lahko zjoče in tudi rama, v katero lahko boksa. Ampak on je tam, on ostane, on vzdrži, on je v odnosu, on je v družini del rešitve in ne del problema. Danes so pa moški, to je naša kritika, velikokrat del problema. Moški je vedno tisti, ki govori o rešitvah in ne o problemih, ki daje fokus. To je tisti tudi forma za hčero. Oče je prototip njenega bodočega moža. Zato sina in hčero zanimata dve informacije od očeta. Kot sva že prej rekla, nekaj ti govoriš, kako ti živiš in kakšen si v odnosu do moje mame. No, to. Zelo in jaz tu večkrat citiram nemškega fenomenologa, filozofa znanega Edmunda Husserla, ki pravi, kaj lahko oče največ naredi za svoje otroke, to je, da ljubi njegovo mamo. To ne govorimo zdaj o nekih španskih, a zdaj so turške imen, da te limonade, ne, o nekem normalnem odnosu, a tudi, ko pride konflikt, seveda, ampak da to ostane na neki spoštljivi ravni. Po drugi strani je pa mama tista, ja, najboljši simbol bi bil ognišče v družini. Mama, ki je v stiku s svojo ženstvenostjo, ki daje to ljubezen, ki povezuje, ne, in tu sta oče, se to ne pomeni, da ima samo en to vlogo, drugi, to se stvari prekrivajo, ampak je vendar le malo ta princip v ospredju. In ključno pri vzgoju je, da sta mama in oče usklajena, da drug drugega vidita. In mi se danes učimo na predšolski vzgoji, vedno vprašam mlade mamice, rečem, ko se rodi otrok, kaj je na prvem mestu, in vse v en glas rečejo, kot otrok. Pol pa vprašam, rečem, kje je pa partner, pol pa začnemo gledati do. Ne, na prvem mestu je vedno partner. In potem se učimo na šole za starše, rečemo, ko keli pride domov in ta mali prileze, ali pa ta mala, ne? Tako, ne? Rečem, morate stopiti preko njega ali pa mimo njega in najprej objetni poljubiti žena. Žena na prvem mestu. In potem vidiš tak šestletnega škrata, ne? Ko se mama poče, objamete, pa ne mislim, da se spet nekaj usladno, ampak normalno, ne? Kaj naredi ta mali? Ja, na mali pride vmes. Vmes pride, pa se za mamico malo odbori, ker z očetom to nima ta nikoli čisto razčiščeno, od koga je bolj zdaj ta mamica, ne? In je to en normalni razvoj. Ampak na simbolični ravni, življenjski ravni je pomembno, mama in oče sta na prvem mestu. Torej, v družini je na prvem mestu odnos. Mi smo predstavili otroka. Mi pozabljamo, da to tudi, ne, gre včasih do nekakve, za kakje tedni na Finsko, ne, malo tam pogledamo, pozabljamo pa to, da finski otroci gredo po srednji šoli vsi od doma. To pomeni, sam skušam starše učiti, nalikovaj, rečem, vaša glavna naloga je, da otroke spravite čim prej od doma. Lepše, bolj romantično povedano je, da jim pomagate biti. Ker ljubezen ni tista, ki vleče k sebi, ki se sana sebe. Ker zdaj vse stvari, ki jih jaz delam na mesto otroka, otrok jih pa je sposoben že narediti, ga delam na nezavedni ravni, odvisnega od mene. In na nezavedni ravni mu sporočam, nisi sposoben. Ali je to zavezanje vezak, ali je to dojenje tam po enem letu in naprej. Spanje pri starši, mislim, mi imamo državljane stržave za spanjem, z odvajanjem,
z hrano, z dojenjem, z osnovnimi stvarmi. To so stvari, ki se 20-30 let nazaj o tem sploh nihče ni govoril. Danes pa delamo magisterije in doktorate. Ali je dojenje do 4. leta zdravo in koristno ali ne? In imate en tabor strokovnjakov, ki pravijo, da je koristno. Ampak kakorkoli že, otroka se do enega leta kliče dojenček, dojenček, od enega leta naprej pa je malček. Zato je po mojem mnenju eno leto zadnja meja, ko treba otroka nekrat dojiti. On več tega ne rabi. Ker pri tem dojanju ne gre za ljubezen, ampak gre za, jaz pravim, da neko čustveno prisesanost. In otrok mora spati v svoji posli od začetka, ne da danes imamo te nočne sprehajalce, to se ogromno staršev, pa so tam sinovi stari 90 let, pol enih pride, ne, pa rečem, uspe rečem, kaj pa reče mož, pa je rekla ena gospa, ja, on pa gre v otroško spati. A, se tako, da so že to čisto normalne prakse, ne? Ja, to je. Doktor Kristovič, to mi še povejte, počitnice bojo kmalu. Kaj naj otroci venarijo? Ali naj tudi kaj za šolo naredijo? Kaj utrjujejo? To je večni problem staršev. Ali naj grejo v vodene aktivnosti? Ne. Jaz mislim, da počitnice so počitnice. To pomeni, naj nimajo za šolo veze čistnič. Dva dni nazaj sem bil na enem izobraževanju in je bil rektor Cambridge-a. In je povedal, da njihovi študenti ne smejo imeti ne avtomobila in ne motorja, službe vedek ne morajo imeti, ker je preveč dela. In reče zato, ker študij traja 7 dni v tednu. Ne 6, 7 dni v tednu. Recimo, to je tako, da popoldne so predavanja, drugi dan so dalje, ob 10, in ko so popoldne predavanja, profesor jim da za prebrat 70-80 strani teksta A4, brez slikic. Da se razumemo, 12 predstav je 12 razlika. Oni morajo to biti pripravljeni, torej delajo intenzivno. 7 dni v tednu. Mi imamo na fakulteta, se to govorimo, pa kako iz vsega šolstva, pa nekatere fakultete imajo 3 izpitne roke, 5, 6, pa tako naprej. Na resnih fakulteta v svetu je en izpitni rok. In torej, ker naši študenti dojema, da je več izpitnih rokov za to, da ga hodiš poskušati. Ne? Ne, tam se pripravijo, pridejo urejeni in je to nekaj časnega. In 2 meseca pred tem že pazijo, da se ne prehladijo, da slučajno ne zgubijo enega leta. Potem pa pravi, in to traja 8 mesecev, potem pa 3 mesece so počitnice. Hočem reči, ko je čas za šolo, za študij, naj bo čas za to, ko pa pride tudi nedelja, recimo vikend, pa naj bo, naj se ti se stvari prej že naredijo, naj bo vikend za to, naj bo počitnice za to. Počitnice naj ne bodo prepuščanje brez delju, pa zaslonom, ampak naj bodo zunaj, naj ustvarjajo. Tudi recimo kakšni tabori, recimo to, kar mi vodimo. Strokovnjak za vzgojo, dr. Sebastijan Kristovič, bo gost večera užival 27. maja v Mariboru. Ne zamudite zanimivega dogodka in si pravočasno zagotovite vstopnice zanj. Čakajo vas v prizidku večera in na vseh eventimovih točkah. Veselimo se druženja z vami in srečno! Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.